reče, besede, krik mode pa so dokolenke za dolge in kratke, suhe in debele. Za večerne in slavnostne priložnosti pa bodo leto skače po možnosti nosile hlače. Torej naredi še meni kolega, ki misliš, da se njih prilega. Ker si tako večeden fant, bi ti pristajal čipkast fant, zgoraj bluzo, samo svilo, zdolaj pa do petno krilo. Če še nekaj prišitih rož, pol bo še tan, pol pa že mož. Obleci ga spodobno, kot je treba, da se udeleži poroke ali poreba. Obleci me od pete do peti in od glave do repa. Ampak pazi, da se mi bar nekako poiskavajo. Pravi norec, in želim se biti pravi norec, se ne vzdeme na dober okus. Naj bodo barve bolj žive. Ne samo žive, tudi mlade, da ne umrejo prek malo. Gospod se najbolj šali. Tako je, moj mali, ne ti slučajno v glavodnejši nedeljivih hlašnici enake družine. Thank you.
koristen. Ja, seveda sem koristen. Nekam še kažem. In nekam še kažem. Samo ne vem kam. In kaj. A ne bi šel ti, ki imaš časa na pretek, pogledat kam kažem. Jaz? Ali si z njim podoben pustolovc? Niti ne. Ja, seveda ne. Pustolovci nismo nikoli podobni pustolovcem. Oj! Zbirka veta! Kaj pa zdaj kažem? Vidim, da potrebuješ dežnik. Dežnik za me? Ja, hvala. Daj naj se pa kar ulije. Hvala ti, da si mi pokazal pot. Ampak greš ne vem kam. Ne za to. Dobro je biti takega prijatelja, ki ti pokaže pot. Kot ptičica s ključkom. S ključkom mi bo pot kazala. S ključkom mi bo pot kazala. S ključkom mi bo pot kazala. Ja, to je tako!
na moji lepoti. Kaj je kaj? Thank you.
držati jezik za zobi, da je bil norecki na oči. Nimaš teksta! Ne smemo imati drugega teksta, kot napisati ga. Zdite ga, to je pravi norec. Res sem norec. Kada reče strini predstava še kakšno čez od nas? Nič rajšega. Pravi norec. Čas je zgubljeno, vedimo. Pa ste imeli lepo priložnost. Lahko bi prišel med nas domače. Živi se iz rok v usta, živi se pa le. Thank you.
In svojo